Tekači takrat se živijo. Nekaj nasvetov glede boljše tehnike teka. Prva najbolj pogosta napaka pri teku je, da izvajate predolge korake. Vprašajte se, zakaj izvajate predolge korake. Predolge korake izvajate predvsem zaradi tega, ker želite z dolžino koraka povečati vašo hitrost. To ni v redu. Zakaj ne? Zato, ker dolžina koraka je tista, ki podaljša faza leta in dlje časa, ko bomo v zraku, pomeni to, da bo več sile pristanka, pri samem pristanku se zgodil, kar pomeni, da boste tudi več energije uporabljali. Zakaj izvajamo dolge korake? Zaradi razmišljanja, ker tečemo naprej in nogo stegnemo pred sabo. Zato vam svetujem, da ko tečete, razmišljajte, kako boste skrajšali korak, torej za krajšim korakom boste pristali bliže centra mase. Ko pristanemo bliže centra mase, lahko naše telo začne uporabljati boljši amortizer, lahko potem uporabljamo poleg amortizerja boljši naklon in predvsem to, da manj škodujemo svojemu telesu, predvsem iz vidika teh tekaških poškodb, ki jih verjetno vsi poznate, ki se dogajajo pri teku. Zato upoštevajte te nasvete, ki vam jih dajem, zato da boste lahko dolgoročno bolj štekali. In ne pozabite na koncu na vašo glavo, predvsem tudi za razmišljanje, kako in kdaj in zakaj tečete, pa predvsem, če boste glavo dali dol pri samem teku, položaj glave vpliva na slabši položaj telesa, slabši položaj telesa vpliva na slabšo tehniko teka, porabljamo več energije in tako dalje. Tako da jaz si želim, da so vam bi te nasveti koristni, tako da jih upoštevite in se probite večkrat spomeniti, ko boste šli teč. Hvala vam in uspešno delo vam želim. Čau, čau.